tu vedno tak temno, ali imajo rudarski kongres suho vajo? Nimam pojma. Nimaš pojma, se zdi redno tu? Mogoče sem malo pretiraval s totim redno. A ja? Kolikor pa ste bil tu? Nikol! Zdaj smo te vedno tu, če se ti bil nikol tu? Pa kaj, od zuna je skljela lušno, se si sam isto rekel. Ja, od zuna je skljela lušno, ja? Se nam tudi izgleda lušno. Za kako grozljivko posnet. Lih zdaj bo kjeri parleto z motorno žago. Če se mi res nekam temno za neki klub, pa to ne. Ja, pa prazno je, ne? Najbolj zato, ker se je šele pol 8 ura. Ej, to je zadnjič. Zadnjič je se šel s tabo kam vuno, veš? Obljubiš? Jo, daj, ej, ti malo tudi tvoje besede pokavec. Hello boys. Come on. Hello, do you speak English? Javol. Ja, yes. Torej, s čim vam smem postreči? Zdaj bom enega karibskega žrebca. Kdo ga ne bi, jaz tudi. Kaj je to karibski žrebec? Ti že ne, mucek. Karibski žrebec, to ti je en egzotični koktejl, razumeš? Ustvarjen posebej za prefinjene sladokusce visoke internacionalne set jet družbe, ne? Pa to pijajo tuji igralci na snemanih med pauzo. Pri takih pankor, ne veš. Daj, dobro je. Poslušaj, zapiši si to, no. Glej ti. Vzameš eno merico tekile, eno merico kokosovega ruma, pa eno merico krem de la menthe, ne? Potem daš kanček kamparja, ampak res kanček, potem to preliješ sokom sveže grenjivke in potem daš to v šejke, razumeš? Samo da me gre preveč mučko, čuješ? To preliješ čez led, potem dekoriraš z eno pomarančico, pa marelico papirnato, pa dve slamici in voilà. Okidoki, hani bani, pa za vas, mladi mož? Jaz bi pa malo točno. Malo točno. No, to pa vsi domači maleri pijajo med pauzo. Pod zidarskim odrom. Ne. To ti pa je smešen, a to ti? Oj, Luki, baby, poslušaj. Rabim eno pivo za enega bombarja, pa pa rabim pa kar nekaj vse, kar imaš. Sem, da sta dve slanci od zonega drugega bombarja, okej? Okej. Poglej, kaj dela zdaj moja Monika? Vse ni več tvoja. Še kaj najboljše, da vprašaš Janija Fejdigo. On bo vedel, kako s tem. Ja, z njo, ono je nič. Rekla, da sem pač malo čuden, da ne vem. Tak, pa ne čuden, toliko bolj kot nekaj odbitno. Odbit? Ja. Mislim, odbit? Tak, ne, vsej veš, ko je, ko... Pa kaj, ni važno, no, pusti. Čekaj, kaj ni važno, familija smo, čakaj malo, če si ti odbit, jaz nijem studi. Ja. Čekaj, rekla je odbit. Ja. Zakaj? Dobro, ker imam eno tako pač fantazijo. Fantazijo? Aha. Što bo fantazijo? Uniforme. Uniforme? Ja. Kaj je uniforme, kaj je ti? Ne uniforme, ne, to me rajca. Uniforme? Ja. Misliš, poštari pa... Ne, pa kakvi poštari? Ne, ženske v uniformah. A poštarke? Ne, pa ne poštarke, mislim tak, ne vem, stvardese, pa medicinske sestre, pa najbolj, ne, pa policajke. Policajke? Kaj ti fucking malo putalo? Pojde, da te ona lahko zaprejo. Ja. Putalo. Ne, Monika, imela čisto prav, ti si... Kaj? Ti si čudno, malo, veš, nekaj, pa res, ti si... Si perverzen. Kaj? Pa to je nemoralno. Čekaj, malo. To je nemoralno. To je nemoralno. To je nemoralno. Ti znam sprodal avto krstu na 4 kolah. To je nemoralno. Tisti avto je bil čisto vredo. Kaj ti se reza? Kaj je bil? Kaj je bil? Čisto vredo. A, čisto vredo. Je bil vozen, a ni bil vozen. A, je bil vozen. Ja, voza se je, a voza. Ja, sam stavit se pa ni mogo. Pelo, mislim... Spolni imel brems. Pelo je brems za imel, samo brems. Delale. No, pa dobro, ja, okej, dobro, jaz bom poklical jutro onega tipa, pa mu bom plačal po pravilu brems, no. Si zdaj zadovoljen? Obljubiš? Ja, obljubim. Okej. Evo, če to narediš, pol jaz naredim nekaj za tebe. Nehaš misliti na policijske uniforme? Ni šans. Ne, sam bom pa vzel 50% dobička. Pijačka je tu. Aha. Malo pivo za malega moža in karibski žrebec za gospoda Jamesa Bonda. Tole bo 11 evrov, prosim, kačink. 11? Pa kaj si?
pa to, to pa nas pride največ 5 evrov. Ja, mi pa sta shribov. No, dobrodošla v Ljubljani. Ja, by the way, barman je vprašal, če vam da na žrebca še takole en špric s penega mleka. Kaj reči ti totemu tvojemu barmenu, ne si to nekam vtakne, v svojo ritnot? To bo pa vesel, hvala. Kje pa Marela? Beautiful, beautiful. Daj, sam ide ti, jaz ne upam, ja, jaz za Švicom, pol pa sem neročil. Čekaj, čekaj, ne, ne, uke si nor. Ne, ure, čuje 28. Če jo zdaj napadema, te doma ima morala celo večer plačevati pijačo, se veš. Kaj pa če jih domov peljeva? Super, to je dobra ideja, ja. Doma imam 24 litrov rizlinga, makedonskega. Dede, ja lahko lepo zaprema v špajzu, pa imamo žurko celo noč. Dobro. Si? Daj, ide ti, ajde. Čakaj, zdaj gledaj to. Knife and easy. My friend. Mali, zdaj pa se uči. Daj spido, pakiramo, gremo. Bravo. Bravo, tako hitro. Bravo. Gremo, hitro spimo, di se, daj. Kaj se punca imamo, di? Ne, puncama se ne modi, mama se modi, pa to sploh nista punca, ampak sta fanta. Gremo, gremo, no.